Lep pozdrav, spoštovane, spoštovani. Torej, danes sem izjemno vesel, da sem lahko danes tukaj in da nekako dajemo v uporabo novo pridobitev Konice, torej oddelek glasbene šole Slovenske Konice. Rad bi se zahvalil tistim, ki ste me prepričali, da je to pravo, da to naredimo. Marija, Breda. Torej, kaj ne rečem. Park, objekt, Trebnik, to je dediščina Konic, ki nažalost je bila nekoliko zanemarjena. In naloga nas je, da ta objekt zopet oživimo, da mu damo prave vsebine. Letošnjem letu smo naredili to, torej oddelek glasbene šole. Drugo leto nadaljujemo z ureditvijo. Torej ta etaža, ki je spodaj, bo tudi služila namenu jeseni drugo leto. Investicija, ki smo jo peljali, ni bila finančno preveč zahtevna, nekje 60 000 evrov, ampak s tem smo naredili veliko. Zavod za varstvo kulturne dediščine je del nad samo investicijo, torej da smo vse stvari naredili tako, kot so zahtevali in tudi tako je prav. Torej, mi moramo našo dediščino ohranjati in jo vzdrževati tako, kot je nekoč bila. Jaz bi želel vsem tistim, ki bojo tukaj, dobivali znanje, dobro počutje profesorjem, učiteljem, pa seveda, da bi v tem okolju, ki je navdihujoče, znali svoje znanje prenašati tudi na druge. Če pogledate to ozadje, ta mir, ki ga imamo tukaj v parku, so vsi pogoji za to dani. Torej, iskrene čestitke, hvala lepa. Še lep pozdrav v moje imeno, se pravi, imena ravnatelja glasbene šole Slovenske Konice, našega kolektiva in seveda vseh učencev, ki bodo, kot je rekel pred mano že gospod Darko Ratajc, gostovali v tem novem čudovitem objektu. Glasbena šola v bistvu že, bom rekel, 2008 čaka na ta dogodek. Ta se je predstavila iz leta v leto v bistvu zaradi težav z financami. Na koncu pa smo na nek način ugotovili, ali pa so pristojni ugotovili, da pač tista prva ideja, prvotna ideja širitev glasbene šole nad starim delom osnovne šole pod goro, je pod velikim vprašajem. Lansko leto smo, kot je že rekel gospod Darko, z Marijo in ostalimi začeli razmišljati, kaj pa se da storiti, da zaobidemo tisto težavico. No, danes smo tu. Prvič, najlepša hvala gospodu Darku Ratajcu za to idejo in da tudi predvsem za to, da smo jo uspešno izpeljali. Še nekaj je treba povedati, da je ravno pravi čas to prišlo, glede na situacijo, ki imamo, ki nas vse dotika, to je ta pandemija, ta virus. In na ta način omogočamo mnogo več možnosti, mnogo bolj zdravo okolje za večje število otrok. Več prostorov, bolj sledimo ciljem NIJZ-ja in seveda ne smemo pozabiti, da najboljše je le stik, neposreden stik učitelja z učencem. Imamo rezerve, imamo narejeno tisto, kar smo že počeli, smo dokazali, da to zmoremo, se pravi pouk na daljavo in vse ostalo, ampak se pravi stik neposreden je v prvi vrsti. Torej, najlepša hvala vsem akterjem, tudi tistim, ki so pomagali graditi, vsem tistim, ki so bili deležni. Zelo hitro, ideja je prešla v parih mesecih v dejanje in od septembra lansko leto smo danes tukaj, smo res zahvala vsem. Še malo programa, potem pa vabljeni na ogled in na kako zdarček. Hvala lepa. Thank you.
Hvala lepa, lepo pa zdaj živi. Se pa barma, to je ta. Skupo, tako je barma.